priprave potekajo v redu, po načrtih. Dobili smo nekaj novih igralcev, mladih, željnih dokazovanja, kar je najbolj pomembno, da trenutno ni nekih poškodb, kar nas zelo veseli, tako da gremo naprej v zaključni del priprav. Odigrali smo 4 pripravljalne tekme, 3 smo zmagali in 1 remizirali. Zadovoljni smo s prikazanim, nekako kar smo delali na treningih, smo tudi probali prikazati na prijateljskih tekmah. Tako da gremo naprej probati še izpiliti zadnje podrobnosti, da bomo čim bolj pripravljeni na prvo prvenstveno tekmo.